Spoštovani, letosni šejem je že 22. po vrsti, ki svojo ponudbo nikoli ne razočara. Na tradicionalnem prizorišču hipodroma konjegiškega kluba Komenda obiskovalci lahko najdete pester izbor razstavljavcev z zanimivim strokovnim programom ter zanimivimi in zabavnimi vsebinami. Pri tem letošnje leto obiskovalci zopet lahko pričakujete mnogo novosti na področju kmetijske mehanizacije in novih tehnologij, ki so nujne za napredek kmetijstva in razvoj našega podeželja. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano se zaveda pomena kmetijstva in s tem povezane samooskrbe ter pomena mladih na podeželju. Zavedamo se, da imamo v Sloveniji težke pogoje za kmetijsko predelavo in neugodno agrarno strukturo in da mora biti zato kmetijstvo deležno še posebne pozornosti. Za podporo kmetijstvu se izvajajo različni ukrepi v okviru skupne kmetijske politike. Za neposredna plačila za kmetijstvo za obdobje 2015-2020 imamo na voljo 815 milijonov evrov. V okviru programa razvoja podeželja 2014-2020 pa 1,1 milijarda evrov. Že v bližnji prihodnosti nas čakajo določeni pomembni izzivi. Podnebne spremembe, povečana konkurenčnost, visoko okoljske zahteve, tržno-cenovna nihanja, vedno višje zahteve potrošnika po informiranosti. Prihodnost kmetijstva je tudi v inovacijah, digitalizaciji in krožnem gospodarstvu. Pripravljajo se tudi že izhodišča za novo skupno kmetijsko politiko po letu 2020, ki bo sledila trem glavnim ciljem. Krepitev odpornosti kmetijskega sektorja, odziv na okoljske izzive s povečanjem trajnostnega kmetijstva in generacijska pomladitev. V letu 2017 smo si na MKP zadali določene prioritete. Preglednejši in učinkovitejši sistem zaščite ter upravljanja s kmetijskimi zemljišči, promocija kmetijstva in živilstva v državi ter internacionalizacija sektorja. Povečati izvoz slovenske hrane, glavni izvozni trgi so trgi nekdanje Jugoslavije, novi trgi Evropske unije, novi svetovni trgi Hong Kong, Kitajska, Perzijski zaliv, Rusija. Kot drugo, povečati delež slovenske hrane doma. Naš cilj je, da s promocijo izbrane kakovosti v treh letih povečamo delež slovenske hrane doma za 5%, potrošnika obvestimo, da je lokalna hrana bolj sveža, kakovostna in okusna ter pod inšpekcijskim nadzorom. Kot tretje, povečati delež lokalne hrane v javnih zavodih, ki skupaj porabijo dobrih 200 milijonov evrov hrane letno. Kot nadaljni cilj bi želeli poudariti tudi pomembnejšo vlogo mladih v kmetijstvu, več znanja in tehnološki napredek v kmetijstvu, sprejetje pobude za razglasitev 20. maja za Svetovni dan čebel na ravni Organizacije Združenih narodov, vodenje koordinacije 16+1, to je srednje in vzhodnoevropskih držav ter Kitajske za področje gozdarstva, učinkovito gospodarjenje z državnimi gozdovi, operativni program za izvajanje nacionalnega gozdnega programa, izvajanje sanacije gozdov in ureditev ocenjevanja škode od divjadi. Kmetijstvo je v zadnjih letih postalo zelo pomembna gospodarska panoga. Od leta 2012 smo povečali izvoz slovenske hrane za več kot četrtino, ki jo proizvedemo v Sloveniji, ter izvažamo, kar predvsem krepi konkurenčno prednost kmetovalcev in slovenske prehranske industrije. Naše nadaljne aktivnosti so torej usmerjene v tri cilje. Izvoz, povečanje prodaje lokalne predelane hrane na domačem trgu in povečanje porabe lokalno predelane hrane v javnih zavodih. Lokalno predelana hrana je ne le bolj kakovostna, varna in zdrava, ampak omogoča ohranjanje domačih surovinskih osnov. Ker pa je razvoj kmetijstva bistven tudi za obvladovanje tehnologij, stroškov in poslovanja, bomo v tem letu rodili status in posodobili javne službe v kmetijstvu, zlasti svetovalne službe. Na področju gozdarstva je trenutno odprt razpis,
ki jo namenja 5 milijonov evrov za nakup nove mehanizacije in opreme za sečnjo ter spravilo lesa. Z že uveljavljenim ukrepom Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano nadaljuje s prizadevanjem za učinkovitejše in varnejše delo v gozdu ter ustvarjanje novih zelenih delovnih mest. Pričakovati je, da bo tudi letošnje leto zaznamovano z zatiranjem podlubnikov in sanacijo posledic njihove prenamnožitve. Ministrstvo zato v te namene v mesecu maju načrtuje objavo 2 javnih razpisov za sofinanciranje sanacije gozdov poškodovanih po podlubnikih. Za dela pri odpravi škode in obnovi gozda bo namenjeno 1,79 milijona evrov. Za ureditev gozdnih vlak, potrebnih za izvedbo sanacije gozdov, pa 2,2 milijona evrov. Ter tako za pomladansko kot jesensko sadnjo dreves 0,9 milijona evrov. Naj na tem mestu ponovno pozovem lastnike gozdov, naj redno pregledujejo svoje gozdove in ukrepajo skladno z navodili Zavoda za gozdove Slovenije. Spoštovani, pred nami je zopet pestro leto, prepričan sem, da bomo s sodelovanjem skupaj dosegli zastavljene cilje in nove uspehe. Takšni dogodki, kot je sejem v Komendi, pa so zagotovo odlična priložnost za povezovanje in ustvarjanje novih priložnosti. Zato iskrene čestitke organizatorjem za uspešno izvedbo sejma, obiskovalcem pa obilo užitkov. Hvala. Hvala lepa gospodu Marjanu Podgoršku. Lepo prosim, da se nam na odru pridružijo današnji sogovorniki, torej gospod Peter Vrisk pa gospod Cvetko Zupančič, župan gospod Stanislav Poglajen in gospod Alojz Lah, da bodo skupaj družno seveda tudi odprli današnji sejem. En aplavz tik pred stiskom rok ob uradni otvoritvi. Sejem za uradno odprto. Hvala.